Danes na odru prevladujejo ženske. Različnih generacij, različnih stilov. Sedaj pa pogledajte, tale glasbeni vložek je bil in za naše Slovenke in za dame, ki so danes gostje. Sedaj pa na oder prihajajo. Kdo drugi kot gostje iz Jirkova so danes v Šentjurju Pepić. Lahko jim rečemo kar naše. Šentjurskim zborom že sodelujejo 20 let. Pa jih sedaj le vabimo na oder z velikim aplauzom. Tako da so srečne, da so spet obudile nekaj in tudi pohvalile so nas, da smo pridobili nekaj novih stvari. Kot sem že povedal, Šentjurskim zborom že sodelujejo 20 let. 20 let prijateljevanja, izmenjave izkušenj, tako na pevskem področju kot tudi osebno. Ne bomo zavisni, ker vemo, kaj pomeni prijateljstvo, čeprav človeka, ki ga imamo radi in ga sprejmemo za svojega, ni vedno v bližini. V teh dneh, posebej še danes, se bodo dame poklonile druga, drugi in posebej še vam, neprecenljivo darilo vam bodo podarile, torej pesem. Kaj bodo danes pripravili, vam bomo povedali sproti, sedaj pa Ludvinka van Beethoven, Oda na radost in Zdenek Tošnar, Slovo male koprince. Zborovodkinja Šarka Navarava. Zapravljam. Šarka Navarova. Rosti Kristo, Božice, rodiš nam raj jasna,
Tako le, sedaj bodo pevke lahko meni vrnile napako, kajti pele bodo samo slovenske pesmi. Če so tiste, zagorski zvonovi in slovenski kraj. Na klavirju jih spremlja gospa Hana Mala. Zdaj pa raste krmopje, noj zamjene
Tako lepo doni slovenska pesem iz ust naših prijateljic. Še enkrat hvala lepa, smo počaščeni za te lepe melodije v našem jeziku. Sedaj pa Jaroslav Ježek, Klobuk Vekšovi, Jaroslav Ježek Svita in Henry Mancini Moon River. Oh.
Resničnem glasbenem listu so še dve skladbi. Leonard Cohen, Aleluja, in Giuseppe Verdi, Nabucco. Ker pa vem, da boste zaproskali, pa mi tudi vemo, da imajo še v rokavo kakšnega asa.